Pozor! Pozdravljeni, ime mi je Miha. Tako so me krstili, tudi mama me kliče tako. A pravi prijatelji me kličejo Mihi. Pokliči me tudi ti, postaniva prijatelja. Dobro večer, zbor svetnic in svetnikov, svetnic in svetnikov, prerokov, zinke, prinašalcev luči, pozdrav vsem aktivno sodelujočim, pasivno vzdihujočim, tistim, ki tvitate, skratka, kanali so isti kot običajno. Nič 1-475-2202 je numera, ki vas izstreli direkt v eter, Lojtra Toplovod je ključnik, ki nam pomaga, da se lažje razvrstimo po časovnici Twitterja in da jaz izplenim tiste najbolj lucidne misli in jih nekako umestim v debato v etru. Zdaj pa en prijazen opomnik. Ne stokat, da ne morete v eter, te ideje se nam reč pojavljajo zadnje čase po Twitterju. Zgrabite telefone takoj in gas. Dva oziroma eden je v tem trenutku že na liniji, čeprav sploh ne ve, zakaj gre. Razen, če ni študiral Twitterja, sploh mladi, danes apeliram na mlade. Dajmo gas, ne? Danes je vaš dan, kajti govor bo nekako o odnosu med generacijami, o razkolu med generacijama, kamorkoli se že pozicionirate, se teh je v resnici več, ko sem premišljeval tole, ampak o tem potem, zato je mogoče množina še najbolj smiselna oblika. Zanima nas skratka danes v Toplovodu, kako različno na svet in njegove potrebe gledamo različno stari ljudje. Kako dobro se v resnici ne razumemo med seboj. Zadnjič je to idejo sprožil zadnji mladenič v Toplovodu in super poba je bil, upam, da danes tudi pokliče. Imel je veliko zapovedati, izbruhnil je eter in me ozmerjal z boomerjem. Čeprav sem bil malo žaljen, ne boomeri ne bi bili po definiciji generacija mojega fotra, sem sprejel idejo, da pač čakajoč 47. pomlad svojega življenja že spadam tako, kako bi rekel, zakrčenost drugega življenjskega obdobja na posteljici iz udobja, da sem nekako ostal v času, da težko razumem poglede in probleme in izzive in seveda nazore ljudi, ki jih danes štejejo 20, kajti tudi jaz sem deloma soodgovoren za to, kako oni vidijo realnost, ki pripada moji generaciji, še bolj pa generaciji mojega pokojnega brkatega fotra. Meni ljubi Lenart Kučič je, ko je slišal, kaj bo tema Toplovoda, poslal en imeniten avtorski zapis, ki ga je objavil o tem, kako kot družba nekako nismo napredovali iz oklepa vrednot ljudi, ki se jim je največ zgodilo v tistih prekletih 80-ih letih. To so bili tisti pravi boomeri, ne, otroci povojne generacije, baby booma, zlata generacija naše osamosvojitve in če pogledamo kadre, ki nam zdaj spet ki se zdaj spet štulijo v politiko in upoštevamo, da je Simona Kustec, ki je mojih let med mlajšimi, je vse skupaj še vedno en ples predvsem frajerjev, ki so jih v 80-ih šteli nekaj in 30, ampak jim ne gre zameriti. To je bila generacija, ki je živela nek drug sistem in se je verjetno takrat počutila nenadjebljivo, ker so dejansko spremenili svet in recimo jaz, ko sem bil najstnik v tistih letih, se nisem imel praktično nobenega razloga za upor, ne. Ker je foter prišel domov, zavihal brke, rekel, sine, le, osvobodil sem te, v trgovini imaš sadne jogurte, olstarke, leviske, ti samo živi življenje. In sem ga. In tako je vse skupaj ostalo igra starih dedcev, zataknjenih v eri, ko so bili najbolj potentni in verjetno se tudi sam počasi pridružujem temu, dobena generacija ni močneje prisotna in ne varuje tako svojih okopov. Predvsem stari moški, folk, ki je kupoval stanovanja po Jazbinšku, še nadaljuje, da nakratko povzamem še kolega Lenarta ustanavljal prve stranke, žurel s pidovskimi baroni, lastnini v rola v tranzicijo, pač blestel v neki zgodovinski etapi, ko je bil na višku svoje moči, nič narobe. Naša generacija je, tako piše
Kučič pri njih kvečemu dobila job in jim sledila v okviru njihovih pogledov in vrednot. Ne, malenkost bolj skeptično, morda kot ta generacija, ampak zvesto. Tudi njih gre razumeti, ne, kot smo že prej omenjali. Ne. Ampak, recimo, jaz kot naslednja generacija, zdaj če malo razmislim, pa da navržem par stvari za razmislek, nisem tako zelo suveren, ne, da svojim lastnim frocem ponujam dedovo zgodbo kot najbolj zveličaven bivanski format. Tako da nekaj se spreminja. Ne. Pravzaprav me je strah, ker drugega ni v tem trenutku. Ne, kultura, institucije in družba so prežeti s temi vrednotami in jaz še nimam jajc, da bi otroke vzgajal drugače, jih ima pa zagotovo generacija, ki prihaja za nami. In zato, da bomo to debato tako smiselno uravnotežili, sem povabil eno meni zelo ljubo mlado sodelovko iz redakcije Vala 202, Katjo Stojnič. Živjo, Katja. Živjo, Miha. Sodelovko in specialistko za generacijska vprašanja. Tvoj podcast je Rožnata dolina. Dajte to poslušati. Tam Katja govori z mladimi ljudmi o svetu, kakršnega vidijo mladi ljudje. Zdaj na Twitterju me že prepričuje, da nisem boomer, da sem generacija X. Katja, v katero generacijo spadaš ti? Jaz sem na razkolu med generacijo Z in med milenijci. A jaz sem pa X? Ja, X, ja. Tam na koncu X-a. Ok. Milenijci so recimo tisti rojeni v poznih 80-ih, čeprav razumem. Ja, ja. Z pa? Ja, 2000. Oziroma še, kaj, 98, nekaj takega. Moj starejši, ki bo letos 20. generacija Z. Definitivno. Definitivno. Ok. Sicer me pa Katja vedno tako ljubko zmerja, ne, ker jaz v njenih očeh predstavljam tisto sivo geronto generacijo, ki je precej bedna, generacijo njenega fotra, ki je zavozila ta svet in me večkrat v debatah ob kavi, kateri zjutraj delava skupaj, obtožuje tega. Ja, lej, naredili ste narobe, ampak se niste vedli, ne? Se niste vedli. Zdaj skupaj ugotavljamo, kaj ste zafurali. Kaj smo zafurali? Mm. Ampak kaj smo po vašem mnenju zafurali? Tjoj, kaj niste? Lej, od no... Dobro, mislim, jaz odlična debata, to mi je... To je blazno zanimivo, ne? Ker jaz se počutim mladega, ne? Ok, se Dimitri Rupel se tudi počuti mladega. Ne, pa se to je cool. Cool je, da ohranjaš ta duh in si, si mlad. Okay, si mlad, hvala, ne? Hvala. Ampak so še mlajši in imamo idejo, kako bi moglo biti. Imate idejo, kako bi moglo biti. Uh-huh. In vaša ideja je drugačna od naše ideje. Ful drugačna. Vsak dan bolj opažam. Govoriš v imenu generacije? Ja. Ok, torej želiš reči, da... Ta mainstream diskurs, ta narativa, ki smo jo deležni vsak dan skozi medije, da vas praktično, da vas ne nagovarja. Dobro. Mislim, vas nagovarja, ampak... Ja, ne zares. Mislim, ok, zdaj se začelo ful govoriti o okolju, s tem se strinjamo, to nas nagovarja. Ja. Ampak neke debate, polarizacija, kdaj smo se osvojili, zakaj, kdo je levi, kdo je desni, mislim, to je pa se... Čekaj, ti si bila rojena 7-6 let po osamosvojitvi? Ja, 96-letnik sem. Kaj ti recimo pomeni pojem, kot so dražgoše? Joj, deno, mislim, kdo... Pač, sej spoštujemo zgodovino, ampak we don't care, pač, treba je gledati naprej, nimamo cajta za gledati nazaj, no. Res ga nimamo več. Ok, jaz sem bil recimo star 18 let in sem bil v vojašnici, zdaj imenovani po gospodu Peperko, takrat mislim, da je bil še Franc Rozman Stane, to se je pač preimenovalo po potrebah obdobja, sem služil že v teritorialni obrambi, torej vojski Slovenske samostojne države in na obisk k nam je prišel obrambni minister, ugam, kdo je bil leta 93. Vemo, kdo je bil. Ok, naš aktualni predsednik vlade. Ja. In zdaj je moj sin starejši, kot sem bil jaz takrat in... Kako ti gledaš recimo na te ljudi iz te generacije? Meni se sploh ne zdijo tako blazno stari. Kaj pa vam? Starci totalni. Mislim, se vidiš, kako razmišljajo. Kako razmišljajo? Na zadnjaško. Na kak omejeno. Način? Mislim, s kakšnimi stvarmi se ukvarjajo. Naprimer? Naprimer s tem, kdo bo koga. Kdo ima večji ego. Dražgoše. Kdo je lev, kdo je desen. Vse vodi v neke konflikte.
Ok, kaj pa recimo, to se mi zdi malo tako zviška pogled od nekaj in 20 letnikov, češ, to so vaše delitve, mi s tem nimamo nič. A res nimate nič? Mislim, ok, lahko, vse vas spoštujemo in lahko se ukvarjamo s temi problemi, ampak sajta ni več, ne? Sajta ni, da bi se s tem ukvarjali. Hvala, da ste nas pripeljali do tle, niste vsega naredili pravilno, ampak mi imamo zdaj pač neke svoje ideje in če jih ne začnemo uresničevati takoj, pač bomo se poslovili vsi skupaj. Ne? Ok, ampak zdaj bom jaz težil z pjedestala, udobnega pjedestala, sivih panterov in bom rekel, pa kaj vas, se ne hodite na volitve, se vas nič ne zanima, ne, se imate vaše telefone, živite v hotelu mama in... Si se vprašal, če mogoče volitve oziroma ta sistem je že tle problem? Ja. Hotel mama, ok, kaj pa odnos tebe in tvojih staršev? Se čutiš, da si bil blizu z njim? Ja, mi smo prijatelji s svojimi staršem, pa kaj je to narobe? Zakaj ne bi na konec koncu vsi živeli v nekem communityju skupno, si pomagali? Že ta percepcija, vsak mora živeti sam, mora imeti svojo lastnino, redno službo. Mislim... Katja, to je bil, zdaj, bodi dovolj za uvod, odlično. Deva še koga od poslušalk ali pa poslušalcev slišati. Dobar večer, s kom govorimo? Dobar večer. Živjo. Živjo, Zlato Rudolf iz Idrijske Bele. Zlato, živjo. Živjo. Zlato, zdaj... Padam med starejšo generacijo, ampak odlično, odlično, Katja. Vas podpiramo, absolutno. O, to je lepo slišati. Zdaj, Zlato... Absolutno. Zlato, nocoj bo potrebno biti bolj specifičen. Ne? Zdaj, katera starejšo? Jaz se nimam za starejšo, pa sem v Katinih očeh absolutno fosilna generacija, tako da, Zlato... Veš kaj, ti si mlad po duši in si vedno z mladimi v sokoraku. Ja, pa nisem, ne. Ugotavljam, da nisem. Pa si, ker imaš tudi oddajo, ki lahko vsak pride v jeter, edina oddaja v Sloveniji, popolnoma edina, kjer lahko pravzaprav človek človeku pove, kar ga teži in vsak lahko pride noter, iz prve roke povem. Ok, Zlato, kako vi ocenjujete, mislim, če bi, za katero generacijo je ustvarjena družba ali pa čas, v katerem živimo, ne? Bom rekel kar po pravici. Mislim, da je velika napaka, ker se dejansko ne učimo nič od otrok. Ne poslušamo jih, ne razumemo jih, ne damo jim ničesar. Dejansko jih starejši ljudje, tam recimo nekateri v vladi, dobesedno maltretirajo celo leto. Ali pa dve leti. Ne maltretirajo. Moje sporočilo je pa to, da starejši ljudje dejansko bomo vedno v oporu mladim. Vsaj tista desetina ljudi, ki razmišlja svojo glavo. Kaj pa to pomeni biti v oporo mladim? Ker zdaj, prej ste omenjali politiko in mlade. Meni se zdi, da recimo mlajša generacija politikov postane všečna starejši in dominantni generaciji politikov šele v trenutku, ko postane natanko takšna, kot so oni. Ne? Točno. Zato pa nočejo poslušati mladih, ki ne želijo biti takšni, kot so tisti. Ampak mladi so v resnici nevarna populacija. V resnici so mladi revolucionarji. Ampak če jim daš maske na glavo, ko ne morajo gledati drug drugega, ko dihajo svoje izločke in ko ne morajo povedati, da se s tem ne strinjajo, ki jih nobeden ne posluša, potem je konec civilizacije. Ok. In sanjam, da bo en dan prišel, ko bojo lahko otroci se igrali svobodno, ko bomo ljudje, ki ne bomo cepljeni, normalni, ne pa da bomo kaznovani zaradi tega, ker ne moramo jeti ne v gledališče, ne v trgovino, ne na kosilo, nikamor ne smeš. Zlato, da ne bova zdaj s temo odtavala predaleč, tukaj imate Katjo, recimo predstavnico generacije nekaj in 20, ne? Ja. Pa pravite, da bi morali stari poslušati mlade. Kaj bi recimo... Tako. Ona bo zdaj poskušala odgovarjati v imenu generacije, čeprav tudi generacija verjetno ni v celoti homogena, ampak dajmo se delati, da približno je. Kaj bi jo vi vprašali? Dajmo, najprej bi rekel to, da pozdravimo pravzaprav vso mlado generacijo, vse tiste ljudi, ki pravzaprav niso zdaj pri mikrofonu in da jim rečemo, da niso sami, da mnogi želimo enako kot oni in da je treba samo zdržati te pritiske, in da mladi potem zauzamajo položaje.
Zlato, mesta, zlato, odgovorna mesta. Zlato, lepo zvenite, tako kot en kvaliteten politik, ampak to je bilo zdaj malo je bilo tako, ne pokroviteljsko. Vi ste najprej rekli, da bi bilo fajn mlade slišati. Dajte, tukaj imate predstavnico mlade generacije, vprašajte jo, okay. Zlato, povejte. Izvolite. Ne, vi povejte. Ne, vi povejte. Vi vprašajte. Ja, nekaj ravno tvoje spoštovanje. Poslušam vas. Vprašajte me, karkoli bom odgovoril. Aha, jaz vas. Ja, bil sem učitelj, recimo, tudi med otroki. Učitelj ste bili? Takrat je bila šola svobodna. Ok, zakaj ste ocenjevali na podlagi ocen? Zakaj tako poudarek na matematiki? Jaz sem učil likovno vzgojo. Pri meni so imeli vsi zelo uspešno, ali pa praktično vsi v razred je delal odlično. Zlato je naš. In smo spodbujali kreativnost, ne pa da bi jih zatirali. Zlato, vi ste verjetno vzgojili mojo generacijo. Ja, bi držalo. Tudi... Ja, no, potem vam pa jaz učitam v imenu moje generacije. Vi ste vzgojili popolnoma nekritične idiote, ki so inkompetentni razmišljati svet in sploh reagirati v kakršno koli smer, ki je potem povila eno novo generacijo, ki je zdaj pod totalnim vprašajem. Tukaj v studiju, Katja, vsa kisla, ja, me prebada Katja, z obtožujočim pogledom. Kaj je pokvaril to generacijo? Strah pred izgubo dobrega zaslužka. Našo, prodali smo se. Ja, prodali smo se. Zlato, tako. Najlepša hvala. Enako. Čau, lepo zdrav vsem. Živjo. Pozdrav, Katja. Srečno. Nič 1475-2202, kako dobro se generacije med seboj ne razumemo, o tem razpravljamo nocoj. Z mano je mlajša sodelavka Katja Stojnič, približno nekje na polovici sva, če razpolovimo moja leta. Dobar večer, kdo je z nami? Živjo, Janez, po telefonu. Janez, živjo. Ja, jaz pa mislim, da ni vse tako slabo. Jaz sem tudi predstavnik te mlajše generacije, sem še malo mlajši. Ja? Kot je. Koliko? Jaz sem 24. Aha. Okay. In pa ne vem, no, jaz mislim, da v bistvu se starejš generacije, pa mlajš generacije vsi nic kar dobro zastopimo, po večin. Zdaj, kar jaz pa vidim kot nek problem v resnici medgeneracijski, je pa ta, da se v bistvu radi neki preveč pospošujemo drug druga, ne? Prav. Na kak način? Ja, naprimer, da mladi pač reče, ja, starejši so pa pač taki, a ne? A pa pač, naprimer, zdaj pohosto slišimo, da je nekdo boomer, a ne? Sem za teha, ker je pač starejši, pa pač kar na ovo mnenje avtomatsko nekdo delno diskreditira, a ne? Ok, ampak kje ti vidiš pozitivne stvari v našem odnosu s starejšimi? Kje so konkretne spremembe, da rečeš, wow, v bistvu nam gre dobro? Ja, jaz mislim, da v bistvu bi mohli lijeti, kje nam gre slabo, a ne, težko rečeš, kje nam gre dobro, tam, kje nam gre dobro, tako tak ne upazimo, v resnici, ne. Uh-huh. Zdaj, moš lijeti, a nam gre zelo veliko stvari slabo. Jaz bi rekel, da nasploh ne, ne vem pa zdaj, če sreda, pač tu moje mnenje. Mladi gospodič, kako ste rekli, da vam je ime? Janez. Janez, živjo. Ja. Janez, to me zanima, ne, ampak zdaj... A se vam zdi, da v naši družbi ni nič, kar bi bilo recimo potrebno korigirati ali pa kar lahko poboljšamo, kar lahko izboljšamo? A je res? Ja, jaz mislim, da se sigurno da, ampak mislim, da predvsem ta stvari, ki se je pač treba izboljšati, niso neke posledice tega, da smo različnih generacij in da pač mlade generacije želimo nekaj drugega. Ja, jaz bi rekel v splošnem... Ja, a si vi želite pač živeti po popolnoma enakem formatu kot recimo vaši starši, kljub temu, da veste, da to ni vzdržno ne za našo družbo, ne za planet, ne za našo ekonomijo. Te stvari že vrabci po živih mejah čivkajo, ne? Ne želim živeti isto, kot moji starši, a ne? Ampak mislim, da tudi bi rekel, kakšen izmed starejših ne želi živeti v družbi, v kateri zdaj želi živeti. Razumem, ampak ena generacija, meni se zdi pa to odgovorno, da ena generacija recimo prevzame odgovornost. Jaz se za družbeno-politično realnost, ki ta trenutek pripadamo, čutim delno so odgovornega, ne? Ja. Kaj pa vaš oče, ali pa foter, ali pa... Tata, ali kako mu rečete, reče. Ja, govorite, kdaj o tem, ata.
on, zdaj nikoli nisem se tukaj spustila na neka taka debata, sigurno se čuti odgovornega deloma. Sem zdaj ne vem pa, če bi ga zdaj vprašal, bi rekel, da se on počuti, da je kriv, ne? Ali pa da je mogoče pa v pozitivnem smislu odgovoren za stanje, katero živimo. Ok, Janez, bom ponovil to vprašanje. Za koga je delan ta družbeni trenutek, ki ga živimo? Jaz za stare ali za mlade? Nekaj vmes. Deno Janez. ja, resnica, ne, naprimer, če pogledamo, ne, jaz sigurno mislim, da mladi bomo rajiš ta, mislim, nam bolj pomeni tole, kako bomo ravnali z okoljem, ne, pa to. Mogoče se rečem, to malo meni pomeni, pa kljub temu, da ne spolkam teh vsej govori, a ne, mogoče ne naredi toliko o tem, za ta problem, ne, govori o temu, da je treba se začeti obnašati okoljsko dogovorno in pa varčno, pa ne vem, vse, tudi, ki še pridejo zraven. Je pa neka vprašanja, ne vem, šolski sistem, odnos do denarja, odnos do sebe, se ti zdi, da je kul tako stanje, kot je? Ja, jaz mislim, da v resnici, ja, zdaj, kar sem sicer slišal od mojih nečakov, oziroma nečakov, od mojih bratrancov, ko so 10 let mlajši še od mene, se mi zdi, da se malo šolski sistem poslabšal, če ga pač tako primerjam površno z mojima, ne. Mislim, da jih danes veliko preveč neki bombardirajo z domačimi nalogami pa nekimi obveznostmi, ne. Nas mislim, da so malo meni in mislim, da pač v nekom trenutku odrašči na rabi otrok imeti tudi čas za igro, ne, sem za delo, ne. Se ti ne zdi, da si mogoče preveč mehkužen, da bi mogli biti bolj radikalni, če bi hoteli spremembe videti? Ja, moš biti radikalni, če želiš radikalne spremembe. Jaz osebno mislim, da ni potrebnih radikalnih sprememb. Se pravi, živiš čez toliko vdobje, da ti je v bistvu kul, da še ne razmišljaš o posledicah konkretno? Ja, lahko bi tako rekel. Janez, potem si pravzaprav... Starec. potem si sedanjost vzel na kredit, ki ga bodo plačevali tvoji otroci, ali kako? Nisem rekel, da ne želim spremeniti zadev, samo mislim, da nisem potrebna radikalna. A razmišljaš o otrokih? Zazmišljam ne. Enkrat jih bomo hoče imel, ampak trenutno niso jih v planu. Zakaj pa ne? No vem, mislim, da sem še malo mlad za ketaza. Ok. Janez, najlepša hvala. Ja, čau, Janez, hvala. Super debata. Evo, zdaj, Katja, sva ena, ne, zlata moja generacija. Janez, mlajši od tebe, to je ta duh, ki ga potrebujemo na celu toplovodu. Govorimo, kako se generacije med seboj dobro ne razumemo. Za koga je in tako naprej. Nič 1-475-2202 Lojtra Toplovod, z mano je mlajša sodelovka naša, sicer avtorica podcasta Rožnata dolina. Tako, dajte poslušati, tam mladi govorijo o problemih mladih, zdaj smo pa združeni skupaj in tole tehtamo. Dober večer, s kom govorim? Sem to jaz? To ste vi. Aha, ok, super. Super, Maršal je utišen, odlično. Kako vam je ime? David, na David, tej strani. Ja. Jaz ne vem točno, kam sodim. Ne? Jaz nekaj mes lih med vama dvema generacijsko. Ja. Torej, oni, ko ni tak star kot Miha, ne, pa tudi ni več tak mlad. Ne? Torej, so že tudi ati, ampak malih otrok še čisto. Ja, ja, ja. Da sem jih nekaj vmes. Ja. To je odlična pozicija. Uh-huh. To je ključna pozicija. Vi še niste nič zavozili. Tudi, kar se tiče otrok, ne, zdaj vse pred vami, otroci so mali, zdaj še vedno imate, a so v vrtcu? Ne, niso v vrtcu. Mislim, sta upisana v vrtec, ja, ampak zaradi cele situacije. Ok, razumem. Doma. Pač ja. Ta vrtčevska generacija. Ja, tako. Se pravi, zdaj še par let tuhtata oziroma tuhtate, kakšna bo zdaj ta razvojna pot teh biti? A vas kaj skrbi? Pa, da vedno manj. Do začetku, preden sem imel otroke, sem zelo zaskrbljen, ne, pa se obadal s temi idejami, ali sploh roditi otroke v ta pokvarjen svet.
Pa sem nekako prišel do tega, da nekaj bo definitivno preživelo, pa zakaj ne bi jaz in moji nasledniki bili tista generacija, ki bo delala tiste ta prave spremembe in bo preživela te sisteme, ki zdaj živimo. Ampak kdo bo zdaj izvedel te prave spremembe? Ker jaz sprememb ne vidim na vidiku. Ne? Ta svet v tem trenutku rolajo impotentni moški, rojeni v 40-ih letih prejšnjega stoletja, pa 50-ih mogoče. Ne? Ja, ampak vidim vedno bolj, da naše generacije, vse ko pa bomo postali to, ne, in pomembno je, da takrat, ko postajamo to, že zdaj se mi zdi, da imam vedno več vzvodov, vedno več nekih možnosti, kaj delovati. Ne. Pred 10 leti pa prosto nisem mogel nič, ne. Lahko sem šel na ulico, pa se drl, kak je svet krivičen. Ja, kaj pa sedaj? Zdaj pa že lahko marsikaj naredi. Ne. Tudi nekako postajam gotov v sebe, nekaka avtoriteta, sicer ne bom reči, da ker nisem pač politično aktiv, ne, pa ne pregovarjam celega sveta, ampak imam pa dovolj modrosti, mogoče, da lahko povem kako stvar, pa se odzovem na kaj, kar drugi povejo, no, mogoče bolj to, ker mene pač samega posameznika ne zanimil, ne, me naben ne posluša. A se vam zdi, David, da se svet odziva na to, kar mu vi sporočate? Ker Katja me tako sumničavo zgleda, tako gleda me s pogledom, aha, David je že ukalupljen, ne? Njega poslušajo. Tako, Katja, kar povej. David se mi zdi, da je ustvaril otroke, mogoče, da bi se skozi njih upiral in delal svet boljši. Kaj pa vi kot posameznik? Ne, to, da bi skozi otroke delal, ne. Pač pride čas v življenju, ko si nekako dovolj star, se jaz sem bil tak, sem se začutil, evo, zdaj pa je primeren čas za imeti otroke, če kdaj, pol zdaj, ne, ker nočem imeti na stara leta, da bom pol sivo las v osnovno šolo in vozo. In ti pač prišel ta čas, ko sem rekel, evo, zdaj sem pripravljen imeti otroke, ne. Ne bom rekel, da skozi njih, ne. Jaz kot posameznik se že več kot 15 let praktično od konca študija ukvarjam z podnebnimi spremembami in so vodilo vsega tega, kar prihaja naprej in na podlagi tega tudi nisem se zaposlil v nobeni podjetju ali pa v javni upravi ali pa kakorkoli šolstvo recimo, kjer so bile možnosti, ker sem vedel, da vse to gre v napačno smer in sem šel po svoji poti. Ne. Ok, David, ampak zdaj govoriva pa o vaših malčkih. Ne? Uh-huh. In zdaj malčke boste vi vrgli zdaj v institucijo, ki jo fura Simona Kustec. In prižgali boste televizijo in radio, ki mu urednikuje naša generacija, torej boomeri. Helena je pravkar spremenila definicijo zelo uporabno, kaj je boomer. Hvala, Helena, da izraz ni več vezan na generacijo med 40 in 60 leti, ampak na vse, ki mislijo, da imajo mladi vse možnosti, če bi le tako delali, kot so oni. To je super definicija. Super definicija, ja. Ne, in zdaj, a bomo zdaj te otroke, jaz imam tudi še eno v vrtcu, ne, za enega je že malo prepozno. Aj bomo, ne, kaj bo, ja. David, tukaj smo na istem. Ja, jaz mislim, da šolski sistem pa ministrica pripravite vse, ker prihajajo zelo zanimivi otroci, ki vam bojo dali vetra, no. Če bodo imeli možnost dati vetra. Ja, tako. In to je moja naloga, ne? Da dam možnosti otrokom, ki jih jaz recimo nisem imel. Ne? Kako bodo dal oni vetra sistemu, ki od njih zahteva, da imajo vse kljukice izpolnjene, da v prvem razredu priprave na delo potekajo 3 ure v popoldanskem času? Ne, ja, kako? Tako. Kako? Ne? To so generacije, ki bodo prosperirali, bodo spet ubogljivi piflari, ki bodo prej slej postali boomeri. Moja prva naloga je, da jim dam širino mišljenja, da imajo širok pogled na svet, ja. V redu, šola jih postavlja v neko škatlo, ne, pride domov, pa lahko stopijo ven iz te škatle in so nekaj več kot pa tisto, kar jih predstavlja. Ne? Se bojim, da se slepiva, David, tudi jaz tako razmišljam, se bojim, da se slepiva, ampak v institucijah so otroc 10 ur na dan, ne? Torej tisti preostanek zavestnega dela življenja, to je 4 ure, so pa doma, ne, od tega so 2 ure na televiziji, kjer jih pač druga Simona fura, ali pa na telefonih. To je, bo neka lahko dolgo debata o tem, ampak jaz sem pripričan, da to ni nujna resnica. Ne. Ja, se drži to za 90, mogoče celo 99% vseh otrok, ampak ni nujno za vse. Že dokazujem s tem, ko moje otroke sem omaknil iz vrtca in so doma. In sem pripravljen tudi v šoli, pol osnovni šoli, isto stvar početi. Ne bomo problema.
posvetiti več mojega časa vzgoji otrok, kot pa služenju denarja, recimo. Ker mi denar ni taka prioriteta, ga zaslužim dovolj, pa ga zaslužim lahko malo manj, pa mu še vedno dovolj ga. Torej, bi šolali otroke doma, ali kako? Če bi, zdaj, v tem času vprašanje, kaj bo, ne, bomo videli, kaj bo, kako bo naprej, ampak ja, sem pripravljen tudi do te mere, ja, da bi šolal doma. Čeprav jih ne bi čisto odmaknil iz institucij, ne, ampak tako se neko iskanje nekega zdravega ravnovesja, kako vzgajati otroke, kaj narediti z njimi. Ne. Ne jih prepustiti sistemu, češ oni bo že vedeli, kaj narediti z njim. Ne. Ampak ne, da si ti še vedno tisti, ki si, da bi rekel, odločilni faktor, ne, pri otrocih. Ne. Ne, ja, samo vi ste tudi del sistema, vi ste tudi sprani na nek način. Vsi smo del sistema, vsi smo sprani vsak na svoj način. Samo eni bolj, drugi manj. Jaz se upam trditi, da smo en tistih manj spranih. Zdaj pa to trditev bi pa lahko analizirala gor pa dol, ne, še celo uro. Yeah. David, se mi zdi, da se skatijo, to ne da. In to je ta čudoviti revolucionarni duh nekaj in 20-letnikov. Mi se njim zdimo vsi totalno sprani. David, najlepša hvala. Enako, lepo se meta, dija. Pogumno po tej poti naprej, nič 1-4-7-5-2-10-2. Katja, zakaj si tako zatežena? A sem zatežena, sorry, taki smo. Človek je pol nekega optimističnega elana. Pripravljen je v bistvu radikalno poseč proti tem boomerskim družbenim normam, zato da bi vzgojil drugačne ljudi. Jaz sem tudi ful samozavestna, da boš pa ti rekel, zdaj pa moje znanje pa bom dal temu otroku, se pravi, ti sam sebi toliko zaupaš, da misliš, da si ti najboljši za svojega otroka. Ja, zakaj se pa tebi zdi, da vi najbolje veste, kaj bi morali... Ma ne, sej ne. Kaj bi morali storiti, da bi sej bilo vsem bolje. Sej si ne dajem toliko medalji naši generaciji. Sej mi se zavedamo, ja. Da ne vemo. Ja. Mogoče je pa tle problem, da vi pa, oziroma starejše generacije... A ste prepričani vase in v svoje prepričanja in da to, kar delate, da je the best. Ja, ne, sorry. Absolutno ne, ampak se mi zdi, da pa generacijsko napredujemo, recimo, če jaz pravzaprav zavidam samo zavest generaciji mojih staršev, ki nam je, ko nam je predajala format in ta načrt za preživljanje življenja, je 100% verjela v to, ne. Sem jaz kot bom rekel, tisti, ki predajam ali pa sem vzornik, se ne počutim več vzornika, če me razumeš, ne? Ja, sam ne vem, ta samozavest je res samozavest ali je bolj neznanje? Oboje. Ja. Ne, nimam pravega znanja. Sega noben nima, ne? Ok, daj veš, kako ga vprašati. Ja. Nič 1-475-2202 o generacijah debatiramo, kako dobro se ne razumemo. Dobar večer, kdo je z nami? Zdravo. Živjo. Zdravo. Nik pri telefonu. Nik živi. Iz obale. Čau, Nik. Zdravo. Koša. Lepo zdrav. Vas pozdravljam lepo v vaš studio. Zdaj tako, ne? Ja, Nik, najprej morate, nocoj je treba povedati, koliko jih šteje. Taka so pravila igre. No, jaz sem letnik 93, da smo tukaj, ne? Super. 93. 93, ja, za Katjo, mogoče nekdo starejši, ja, tudi ne bo razumela, ampak ja, ajde, smo tukaj nekje, ne? Super, dajmo se v te mikrodelitve, skratka, Nik je 93, kar pomeni, da ste stari 30 let. Ma kako 30 let? Ma, čakaj, sem jaz narobe. Ne, 93. Ja, Nik. A ja. 93 letnik. Ok, 29 let. No, bom bil. Ja, ok. Sorry. Ne me tako na hitro postarati, prosim vas. Ne. Že držim mladega. Postarati, ne, rekel. Ja. Ne, vse je starejši, modrejši, ne. Tako vsi nekaj upamo, ne. Tako bom rekel, glede prejšnjega govornika Davida, ne, vse skupaj, ja. Ne, bi se rekel, da nas je ta družba skalupirala, šolstvo skalupiralo vse v neke stvari, se mi zdi napačno, jaz in moja starejša sestra, so imeli v bistvu isti sistem šolenja in vsega skupaj, ne. Ampak vsak je šel v neko svojo smer, ne, vsak je imel še vedno tisto svojo svobodo mišljenja in zdaj tudi dela in vsega skupaj, ki potem te naredi človeka, kakor si. Ne?
stvari o temu kar imaš u sebi, ni problem u šolstvu i na svemu temu. Ja, res je da moramo ići korakom naprej, ampak spet ne smemo reći da su naši predniki starejše generacije u temu zatrti, da su zabiti nazadnjaški karkoli. Yeah. Mi se od starejših ljudi učimo. Mi se iz zgodovine učimo, kaj lahko vnaprej delamo in kaj ne smemo delati. Ok, ampak zgodovina ni samo, bom rekel, niz napak, na katerih se učite. Ne? Zgodovina predaja tudi pravila, ja. Formate, zgodbo. Res je. Kako se, se počutite kot mlad človek, da imate tako ful izbire v življenju? Ne vem, Katja. Izbira je, glede, mislim, se pravi čujem, Katja, povejte. Pa ne se vikat, vidim. Nik, dej no. Nik, ne seri. Ja, ne vem, zdaj gotavljam, da v bistvu mi je bila ta neka izbira podana, ne? Da se moram premikati po neki šahovnici, da je sistem tak, da nastavljen na način, da če hočeš biti srečen, moreš imeti, da moreš imeti zaposlitev, da moreš imeti eno stanovanje ali pa hišo, da moreš imeti dva otroka. S tem se ne strinjam. Ampak mislim, da si vzemamo pravico in da jo tudi imamo, da lahko drugače živimo. Sicer ne bo tako enostavno, ampak ne vem, kaj ti misliš. Res je, Kata, lahko drugače živimo in vse skupaj. Je res, kar si povedala, ni nič napačno. Res so nam rekli, ja, družina, ok, pri določenih letih, naprimer, recimo 23-24, boš imel stalno službo, najdi si dekle, najdi si fanta, soproga, za celo življenje, z njim uživaj, naredi otroke in to je to, kar seveda, si celo življenju. Ne? Pa kredit, pa avto, pa... Točno tako, ampak koliko nam pa dan današnji čas ponuja opcij, ki jih nekateri pred nami niso imeli, lahko gremo v to, lahko gremo čim več imeti vse večje manj ljudje, gledamo vse skozi denar, skozi finance. Ne? Jaz sem pač eden izmed takšnih, ki bo rekel, jaz ne bom se spuščal v neke stvari, ko sem naprimer otroci vse, če jaz ne bom bil siguren, da bo za njih vse priskrbljeno. Ne? In če jaz ne morem sam kot človek poskrbeti za sebe in še za nekoga, kot je naprimer moja partnerka, ne? Potem ne bom niti šel siliti nekoga, da bom jaz bi imel z veseljem otroke, ampak ne bom v to stvar, v ta sistem, mislim, ni sistem, v to moje življenje pošiljal še nekoga, ki bi si ga želel, ampak da pride v napačnem cajtu, ko bi lahko počakal še 2-3 leta, ko se mogoče bolj v bistvu, ne, dam v to in da mu lahko privočim še dosti več, da se lahko on vse normalno pač razvije in vse to skupaj. Ne? Ok, a lahko zdaj še grumpy old man z te strani vajni generaciji nekaj pripomni? Zdaj bom jaz govoril po imenu naše generacije, ne da sam razmišljam tako, ampak zdaj le kar slutim očitke vseh, ki pripadajo generaciji mojega fotra ali pa moji, poglej jih jokice. Ne? Sej, ko smo mi rolali prvi sklic froco, ali pa sploh naši starši, ki nas so nas imeli pri 20-ih, 19-ih, tako rekočne, 18 je bila moja mama, ne? Sej niso imeli nič. Zakaj se vam zdi, da so se takrat, recimo, prej odločali za to pot? Nik? Ja, po mojem zato, ker za mene osebno, ne, je problem, vse je lepo, da se razvijamo vse skupaj, da smo... Vsi, ja, vemo, kaj se dogaja dan danes v Južni Afriki, Ameriki, vse skupaj. Ampak potem gledaš telefon, zjutraj se zbudiš, pogledaš Facebook, gledaš na Instagram, ja, oni se sonči na Bahamih, levo desno in potem vsi silimo v to. Vsi silimo v to, medtem ko pa totalno pozabimo stvari, kar bi nam mogli biti res pomembne. Spomembno nam je ljubezen in to vse skupaj, ker kaj se mi spomnimo? Nam je, kaj je, mi nismo odrasli v nobenih preteklih pogojih. Za mene osebno, bom rekel tako, jaz nisem, ja, da je bilo zdaj tle med in mleko vsak dan, ampak jaz sem srečen, kje sem odrastel. Jaz sem vesel, kako sem odrastel, kako smo vzgojili. Ker mene je življenje naučilo, kako potem se bom jaz poprijel z vsemi stvarmi naprej. Je pa res, da kot pa jaz tudi gledam naprej za sebe, kako bom jaz, na primer, kaj si želim za svojega otroka, ne vem pa, kaj bo iz tega otroka nastalo. Ker se ne bo znal boriti,
si ne bo znal želet, si ne bo znal naj službe karkoli, ker bo, bo po vsej po mojih merilih, ker so lahko tudi napačno, vse podarjeno. Je boljše se prej vršt v nekaj, naj, bi se včasih so rekli, na lažji način je, se vržeš v vodo in se naučiš plavati. Nik, a se ti zdi, da pripadaš generaciji bork in borcev, tako? Ne vem, jaz med temi generacijami, jaz sem tako ful zmeden, ne, jaz se ne postavim v nobene generacijo, ne. Ja. Jaz imam svoje neko mišljenje, ne. Okay. In da se postavijo se neko generacijo, to je potem spet neko kalupiranje, ne, kam pa pri ti no, pripadaš. No, pa hočeš, ne? Nočeš si pač prve erekcije doživljal v neki dekadi življenja, ne, zdaj. In, tako nekako, ja. Ja, tako, ne, tako to gre. In pač tam je nek skupni imenovalec, ki se mu reče okoliščine, ne? In vsi smo odraščali v malce drugačnih. Ok, Nik, hvala lepa. Hvala vam. Ajde, Nik. Živjo. Lepe čas. Čau. No, Katja, komentar. Ja, se ga štekam, ne. Sam, ne vem, meni se ostavi že pri teh otrocih. Kot si prej omenil, naprimer, ja, tvoje ja. Starše, ne? Da zakaj so bolj tako množično imeli otroke? Zato, ker niso imeli toliko... Kaj bi ti rekla, da so bili bolj neumni? Ne bolj neumni, niso imeli mogoče takega dostopa do informacij, kot ga imamo zdaj, pa tudi svet še ni bil v taki krizi kot je. Ali pa je bil, pa nam niso povedali pač. Ja, zgodovina se je zdela neskončna. Ja, nisi toliko razmišljalo o posledicah, ne? Zdaj pa vse, kar narediš, to, da kupiš avokado, ima posledico. Ja. To, da imaš otroka, je fucking posledica, ne? Okay, posledica. To je en potrošnik več. Ne, da mi pojasni to primero avokado. Ja, ja. Spravo, čuječ človek, ko kupuje avokado, mora se zavedati česa. Zdaj, ja. To je nam naši generaciji popolnoma tuje. Ja, ta avokado je verjetno v plastiki. Kam bo ta plastika šla? Ja. Odkot je prišel? Kdo ga je obiral? Zakaj ga množično nasledujo? Je monokultura? Verjetno je, to uničuje prst. Če bomo uničevali prst, bo puščava. Ne bomo imeli kaj jest. Po podatkih Združenih narodov imamo samo še 60 žetev. Vsemi temi stvarmi se mi ukvarjamo, ne? Me je oklofutala, uetrovala, Katja, bravo, to mi deli. Nič 475-2202, kdo je z nami? Živjo. Živjo? Boštjan tukaj iz Ljubljane. Boštjan, živjo. Letnik? 87. 87? Ja, 34 let. Všeč mi je Boštjan. Okay. Danes kričem mladina, ne? Samo eden je bil doslej starejši od 40, se mi zdi, ne? No, jaz sem zamudil samo vode, ne, tako ne vem, če stočem, kaj je tema, poslušal sem zadnje 3 ali 4, ampak govori nekaj o otrocih, ali? Ne, generacije, govorimo o različnih generacijah, zato imam s seboj sodelavko v družbi, Katjo Stojnič, ki je stara nekaj in 20 let, jaz sem star 47 let. Jaz sem vmes. Ja, vi ste vmes, ne, in zdaj govorimo, kako dobro se razumemo. Ne, po meri, katere generacije je zasnovan ta svet, ne, a se vam zdi, da poslušamo dovolj, ali pa recimo vi tudi pripadate že, za moje pojme mlajše generacije, a se vam zdi, da ste slišani? Pa malo niti ne, ne. Ja. Ker ti gledaš, kdo je slišala, ne? Kdo je slišan v medijih, ne? So ja. Glavne starejši, ne? Pa kdo vodi recimo državo ali pa recimo sveta, ne? Ste vsi starejši. Kada mi zdi, kad nismo slišani, ampak živimo po tem svetu, ne? Ok, ampak verjetno si ta starejša generacija, že prej je Helena ugotovila, boomeri, ne, ki si domišljajo, da bo vse ok tudi za vas, če boste le počeli to, kar počnejo oni, ali pa kar počnemo mi, bom kar govoril prve osebi množine, ne. Katerega dela vašega sporočila ne slišimo? Mogoče to, da ne bomo počeli isto kot vi, ne. A je što, recimo starejši, ne. Ja. Pač so živeli na nek način, ne? V nekem svetu. Svet se itak spremenil. Ne? So oni odraščali, ko so bili ne, mlajši od nas, recimo 20 let. Ne? So pač druge vrednote so bile. Ne? Vse je bilo drugače, okolje je bilo drugačno. Ne? Prevozna sredstva so bila drugačna, potovali se je drugače vse. Ne? In oni so pač odraščali, tam so videli neke svoje priložnosti. Ne? In zdaj, če ta človek iz istega obdobja misli, da so te priložnosti dobre še izdele, ne?
Pač niso, ne, zdaj je čist drugo okolje, ne. Druga tehnologija, ne vem, vse, ne. Tako da zdaj te starejši ne smejo v bistvu dajati ali pa so biti pameti, ne, ne, mlajšima, ne, kako ne delajo. Točno, da. To je ta stvar, ki pač mora slišati, ne, da nas pač mi delamo drugače, ne. Imamo druge stvari, drugače službe imamo, ne vem kaj. Že urniki so drugačni, ne, in tako. A se ti zdi, kdaj bi se mogla ustaviti volilna pravica? Kako? Ustaviti? Ustaviti. Ustaviti? Ustaviti, je rekla. In... Sprašujem, kako? Če je smiselno, da jo ima nekdo, ki je ne bo te prihodnosti doživljal. Samo sprašujem. Zato je bizarno vprašanje, ampak dejansko, kdaj, kdaj človek postane škodljiv boomer? Ja. Aha, torej, da si toliko star, sem jaz že tam. Ja, da si toliko star, da ne štekaš več. Da si pač zagoveden v tem svojem prepričanju, da je svet totalno lep. Da je raven. Ne, ja, raven, ampak tako, ne, tako kot naša politika, ki spominja na nek, to je imel Milharčič to primero, nek disko iz 80, kjer se v kotu slačijo 60 let stari moški. In ne štekajo, da niso, da niso več seksi. Ja, ne vem, parkiram to, da bi dal letanco. Sada se dosti spreminja od človeka do človeka, ne? Eni so odvisno tudi, veta, kje živiš, koliko imaš dostopo do medijev in to. No, se eni tudi pri 30-ih niso cerebralno upolnomočeni, da bi lahko volili, ampak Bog pomagaj, smo postavili to letnico, kakaj že 18, ne? Ja. Ja, za začetane, ja. Ja, kaj pa za končat? Bravo, Katja. To je težko vprašanje. E, kako pa drugače bi vi to... Boštjan, ne bom užaljen. Ne vem, 85, če nekaj štekaš, a ne, pogreš pa kaj v tem zastarelo, kaj sem. Tudi takrat ti lahko dela glava čist dobro, ne, mogoče ti telo ne dela, ampak... Odvisno, koliko si odprt v glavi, a ne. To je pa to, kar moraš kot otrok dobiti, a ne. Zdaj... Če nimaš, ne vem, okolja, ki te spodbuja k temu, da se odpreš, ne, potem boš prej, ne, zgubil to možnost, da še lahko vrsuješ, v kakšen svetu živiš. Ne. Ja, sem ne, to pa, mainstream okolje zdaj ni lih ustvarjeno za spodbujati nek širok pogled. Ne. Bolj se mi zdi, da reže krila tistim, ki si dovolijo drugače razmišljati. Jaz mislim, da ne. Ti se moš pač razgledati, ne, že kot otrok moš vidjeti širino, ne, in potem zdaj pač, ne vem, iščeš kar lahko, ne? Kje dobiš to širino, če še vedno se v osnovni šoli učimo nekih res kompleksnih matematičnih problemov, ki jaz osebno jih nisem rabila nikoli? Ja, mislim, matematični problemi, jaz jih recimo skos rabam, ne? Če se inženirih rabaš, ne? Ampak ne, recimo, ti širino ni nujno, da dobiš samo v šoli, ne? Lahko jih dobiš, kje dobi človek širino, če potuje, ne? Da pač greš, ne vem, okrog, ne vem, po svetu, ne? Tukaj dobiš sigurno eno širino. Zdaj, če je en otrok, ne, lahko potuje po svetu, ne, potem se bo pač odpre in pri 18, če lahko začne voliti, bo pač vedel, kaj voli, recimo. Ne. Ali pa ne vem, take zadeve. Ne. Drugo je pa šola, ne. V šoli se bo pač učijo, ne. Jaz sem zdaj otroka v prvem razredu, ne. Ja. In to se pač učijo, zdaj pisa, črke, brat, ja. Angleščino se učijo, to pač dobijo v šoli. Ne. Pa druge stvari mora po bistvu starši poskrbeti, ne. Ni. Ja, kaj recimo, kaj boste rekli, kako boste recimo otroku povedali tako v treh stavkih, kaj mora v življenju početi, da bo srečen, kaj potrebuje, ne? Kaj boste rekli? Ampak to pravice, ne, zdaj pa takole, Boštjan, star ste nekaj in 30 let, otroka ja. Imate v prvem razredu, zdaj pa nekoč bo prišel do vas recimo v osmem, ne? Ja. Pa bo imel same petke, itak je treba imeti same petke, ne, da se razumeva. Ja. Okay. Kaj mu boste povedali, da mora narediti v naslednjih 10 letih, da bo pri 26 res ja. Srečen? Da ne konča faksa, ne. O, moj bog. Ne, pa fakt je ta še podaljšek mladosti, ne. Ti lahko študiraš do 26, komota, ne. Ok, razumem. Da konča to vse izpite, pa ali može ti diploma še. A to je pot do sreče? Ne, ker s tem ti dobiš časa, ne, med faksoma, ne. Ok, možda diplomo in potem greš kaj? Potem greš na banko? Ne, ampak ne, ni fora. Vi boste glih odplačil svoj kredit in boste lahko hipoteko ponudil otroku. Ne, narobe. Narobe, kako pa? Lej, ti med faksoma, ne, si že pač polnoletan, lahko že celo voliš, ne. Ja. In imaš vedno do 26 leta, to ti je koliko, 8 leta, ne, da pač narediš mu faksa, ne.
po srednji šoli oziroma gimnaziji, kar pač narediš, ne, v tem času, ne, možeš ti pač sebe razgledati, ne, možeš iti okrog, ne, možeš iti recimo Erasmusa, ne, lahko greš, ne, jaz sem šel, ne, lahko greš, ne, na morje, imaš dva meseca počitnico, imaš, pa sta en mesec, ne, se staviš nekako med unimi dvemi roki poletja, ne. Katja je malenkost mlajša od vas, pa se drži za glavo, povej zakaj, Katja? Pa ne vem, mislim, kaj pa če ne bi šel na faks, kaj pa če bi šel en džiro pogledati, kako živijo stara ljudstva, kaj če bi šel delati jogo nekam, kaj če bi šel odkrivati sebe, potovati, zakaj mora biti faks, zakaj mora biti Erasmus kot oblika tega, da se naučiš drugačnosti. Kaj če bi bil avtoelektričar? Ja, to je komod. Lahko si. Vse lahko, veš, mislim, vse ni treba, da greš na faks, ajde, če ti ne ustreza, ne. Ampak to, recimo, na faksu sem imel super časa, ne. Malo pozeraš vmes, ne vem, pač vlečeš ona, izpite se stavlja skupaj, ne. Ok, Boštjan, a se vam zdi, da ste vi pravi vzor za vašega otroka, da bo, recimo, če bo sledil nekim očetovim stopinjam, pa ne mislim poklicno, ampak tako, kot nek zgled v življenju, ne, kako je treba ravnati to rečjo, ki rečemo življenje, da bo to ok? Kako bi mu rekel, ali kako, kaj je bilo zdaj vprašanje? Ja, ne, če se vam zdi, da ste pravi zgled. Ja, sem, po moje, da sem, ja. Ja, ja. Zdaj delala pač hčerka, ja, ne, delala bo, kar bo pač našla, ne, kjer bo pač naša sreča, ja, ne, oziroma ja, se to bo itak na ključi, ne, s čem se bo ukvarjala, ne. Ja. Fore potem, da ne vem, jaz mislim, da sem, ne, zgled, dost v redu živim, ne, ona bo delala nekaj drugega. No, ampak neka pričakovanja imate pa tudi do nje, verjetno, ki morajo doskočiti vašemu zgledu. Dajva še o tem govoriti. Moja pričakovanja do nje. Ja, recimo v četrtem razredu pa pride trojka, ne. Sicer piše ne. Dobro zraven, ampak pride ta trojka. Se je sem je trojka skosa, ne. Ja, okej. Okay. Šola, skos, pa srednja, pa to, ne. Ne, nimam nekih pričakovanj do nje, ne. Pač recimo, fajn bi bilo, če bo res končala faksa, ne. Že zato, da se razgleda v tem času, da dobi neko širino in da bom probal omogočiti in da vem, in potem bo pač delala, kar bo delala, ne, kar je bo pač, ne, recimo na ključe ali pa če se bo ukvarjala, ne, neče se bo mogla živeti, ne. Zdaj, tako tudi jaz delam, ne, je dost v redu, ne. Zdaj, če bo ona tudi kakšno drugo pot izbrala, ne, je pač to njena stvar, ne. A kaj bilo pa lahko druga pot? Ja, ne vem, da pač gre gledati ljudstva, ne vem, na drugo stranu sveta, kar je tudi v redu, ne. Kaj pa, če bi rekla, da gre zdaj živeti s Hare Krišno? Ja, bi se mogel navaditi, ne, kaj če mi. Bi se mogel navaditi, ampak bi podpiral. Ne. Odvisno, kaj še bi stike, ne, zdaj, Hare Krišno so res tako dosti zaprti, ne, hodijo po ulicah, temu napajajo. Ok, pa če bi šla Hihovim pričam. Še slabša, ne. Ja. A niste malo prej rekli, okay, da kaj pa, bote bi, podpirali? Kaj pa, če bi pobegnila s cirkusom? To je en tak klišejski, en tak prakliše. A, pa ti jo grabijo. Ja. Ja, ne. Ja, ne, s cirkusom. Pač gre v cirkusa, ne. Kaj so to, ne vem. Tu če gre v ulične umetnike, ne. Kaj, lahko gre, ne. Se to je njena stvar. Pač ona bo najdla, njih to je fora, ne. Ona bo najdla svoj način, kako živeti v njenem svetu, ne. A veš, to smo tudi prej za začetku govorili. Ok, kaj pa, če bo en dan prišla ta mala domov pa bo rekla, foter, ti nimaš pojma. Tvoja eksistenca je eno totalno bedno, zavoženo in človeka nevredno sranje. In rada te imam, ampak v resnici mi je žal, da sem te spoznala. Ja, ne vem, kaj bom rekel, ok, ne. Govorim iz izkušenj. Ja, ne vem, ne vem, kaj, vprašamo, kaj hoče, ne, verjetno, ne. Če bom lahko pomagal tem, jih bom pomagal, to je pač njena stvar, ne. Zakaj ne bi, ne, se pač enega otroka imaš, ne, komu bo šel pomagal, če ne otroko, ne. In pač to, kar pač imam jaz, ne, da je zavoženo, pač ne vem, meni tako všeč, ne. Tako gremo pa svoje pota, ne. Tudi to je možno. Vse, kar prej bomo šli, ne, ker to se moraš odcepati od prve sva familija, ne, recimo, od staršo, ne. Moš začeti svojo, ne. Ampak starši pričakujejo, da jim postaneš podoben. Ja, to pa ono, kar sem rekel na začetku, da... Tako kot Dimitri Rupel pričakuje, da bodo vsi politični nasledniki njemu podobni, ne. Če pa ni nobenega, pa reč, pa dobro bom pa jaz. A to je čist bedno, ne, to pričakuješ. To je čist bedno, ne. A ni?
Ja, ne, se ste prej rekli, da si najbolj želite, da bi hčerka sledila vašim stopinjam. Je to isto. To je ena možnost, ne, ampak jaz se ne bom obmejeval. Ok, Boštjan, najlepša hvala. Ja, ok, hvala, tudi vam. Čau. Ajde, čau. No, kaj porečeš, Katja? On je zdaj glih tukaj na pol poti, pa med tabo, pa med tvojim fotrom. Ja, se ga štekam, ne? Mislim, ful mi je všeč že to, da pač je pripravljen sprejemati. Se ne moremo zahtevati preveč. Ne režim se, ker je Teja napisala na Twitterju, jaz ko bom 40, bom že 17 let poslušala Toplovod. Wow, a je to boomer odaja? Bolj kot ne. Kaj smo pogruntala? Da se moramo sprejemati in učiti. Sprejemati in učiti? Ja. Ampak kdo mora koga? Kdo mora koga sprejemati? Oboje stransko je to. Sej to, sam si priznati, da ne veš in da se nonstop učiš in da boš vedno fejlal. Vsi taki smo. Ok, ampak kako pa kljub vsemu, kakaj ideja, kako bi mladi ugrabil prihodnost iz rok tipom s povešenimi jajci. Ja. Fako se držijo te moči, ej. Že tle, ne, ta moč, pač, ne vem. Treba je zaupati mladim in jih podpirati in ne vem, mogoče sploh kaj... Ok, zaupati, podpirati, ampak nek mehanizem mora biti, ne, kaj pa lahko, imate vi kako idejo, kaj lahko vi storite, da boste prej dobili občutek, da stvari peljete in dejansko zanje tudi prevzamete odgovornost. Community graditi. Kaj community, da bi svet razdelili na hemisfero, mlada hemisfera pa stara hemisfera. Ne, pač tako med se bojno, širiti te odnose. Pa bi stari iz Davosa samo s helikopteri po device, če izhodili. Mi se tle, že tle sem zdaj problem, da smo ful egoistični in se zapiramo v neke majhne balončke, že samo družina je tak lep primer. Ja. Oče, mama, ali pa dve mami, ali pa dva fotra, ali karkoli, in otroci. In to je neka taka zaprta družba, ki funkcionira in mi smo najbolj pomembni en za drugega in mi se imamo najbolj radi, pol frendi so že ful daleč stran. Ostalo ne obstaja. Ja, sej, mi moramo to širiti. Zato, ker kot družba ne potrebujemo več vzajemne pomoči, če imamo vse storitve, so plačljive. Pa si vidiš, da ne funkcionira to. Ja, ne funkcionira. Seveda, da ne. Vidiš tam, mislim, škoda je, ker niso posledice tako, vsi so že hude posledice, ampak mi vedno pričakujemo, da bomo takoj dobili odziv. Se pravi, da ko nekaj naredimo, bo takoj videti, kaj smo naredili. Ok, a kje obstaja taka utopična republika mladih? Ali pa, a je kje kak prostor na svetu v tem trenutku, glede na to, da je svet tudi vedno bolj končen, oziroma je tako končen, kot že dolgo ni bil, ker imaš občutek, da tudi pobegniti ne moreš nikamor, niti na Novo Zelandijo, ne? A kje kak prostor, kjer se ti zdi, da bi lažje živela po svojih načelih ali pa idejah generacije kot tukaj. Meni se ne zdi smiselno bežati ali pa iti fizično nekam drugam. Jaz moram tle delati boljši svet, točno tukaj, kjer sem. Okay. Ne pomaga, da bom šla v Južno Ameriko ali pa Meksiko ali pa na Novo Zelandijo. To ne bom nič s tem rešila, ne bom nič naredila za svet boljši. Zdaj bom zbežala in se izolirala. Da je to prineslo kaj dobrega. Kaj, ker imam finance, ker imam to možnost, bom to naredila, neko sebično potezo. Pol se bo ta ideologija, katero verjamem, izničila. In razmišljati, kaj bo za naše zanamce. Pač, jaz sem že nekako, mislim, vse sem malo zagrenjena, priznam. Ampak, ne vem, ne briga me zase, kako bom živela, pač. Ampak, kako bodo tisti, ki so zdaj stari eno leto, je pa res velik problem. Ne? In to, da se pa 80-70-letniki sploh ne obremenjujo s tem vprašanjem, ampak se še vedno sprašujejo, komu mi živeli, koliko bom jaz lahko največ napraskal in na kakšno jahto bom šel, tle se pa pol se sesuje. Ja. Samo to bom rekel. Ja. Dajva še končati spletnim klicateljem oziroma klicateljica. Dobar večer. Čer. Živjo, s kom govorim? Živjo. Miha pri telefonu. O, Miha, živjo. Živjo. Miha, letnik. Kaj ti. Bistu znači, ja, malo ene olimpijske mlajiš, ampak kaj ti zdaj. Ok. Ful mi je zanimivo poslušati, ker
novembra sem imel rojsten dan, pa sem imel enega 30-letnika v avtu, pa se pelal, pa mi prav, ja, se veš, ti si fosili. Pa ga sem ga pogledal, sem rekel, ko to misliš fosili, ne? Jaz sem kar upal, jaz sem marol kot doma, skate, vse, jaz se še zares zelo mladega počutim, čeprav. Kaj mi je rekel fosil, mislim, in imam zdaj že 2 meseca s tem in dan stale tema mi je tako zanimiva. Čeprav, ne, tole tvoja gospodična zdrava, tako skoži zdaj razmišljam, ne, a predstavlja poprečje tak razmišljanje, ne, kar, kakor tvoja don sodelovka ali gostja zdrava govori, skoz imam s tem problem. Ja, zakaj? A bi vas navdalo z optimizmom, če bi to predstavljalo poprečje ali s pesimizmom ali... Ja, bolj bi me z optimizmom navdajal, ne, ker, no, to, ne vem, to. Moram iskren povedati, da mi manjka, imam tukaj to lukno, bom rekel, poznam 18 pa dol, ki imava ženo 4 pa ona mod prej 14, ne, pa pol ta naša generacija plus minus 10, ne, ampak imam pol sestro, ki je, ne, 25, ne, pa je tako diametralno nasprotje, to, kar zdaj le poslušam, ne, od Katje, ali kako je, ne? Katja, tako, tako. Ja, in imam, bolj imam ta problem, čeprav... Ampak v kakšnem neki... smislu diametralno nasprotje, Miha, pa dajmo zelo na kratko, ker sem pravkar ugotovil, da nama je ura čez 10 pobegnila. Dobro. Ja, mi fosili, ne, ki gledamo te mlajše, ne, jaz imam imam našo na telefonu omejeno, ker to bi šlo v nedogled. Gledaš hitri zaslužki, instant želje, ne vem, ta zdaj podnebne spremembe in Greta in to mladih se mi zdi, tako me ne prepričajo ali v smislu, a je to res iskren vzgib ali je to modern. Ne? Če imam tako, od teh mladih, ali pa bom rekel ta generacija, ne vem, kjera 20 plus pa 30, imam tako, imam malo zgubljen razmišljanje. Ok, razumem. Vi razmišljate, da je na eni generaciji njim uspel dovolj kvalitetno glavo oprati, da sodelujejo in da je mislim, potencial za besed, upor, ne? Temu enak nič. Ja, velike besed, ampak to je boomersko razmišljanje. A je? Ja, jaz upam, da se je treba bati. Jaz sem 20 let zdravljen alkoholik, pizda, jahal sem po Mongoli, cel svet sem obiskal, šel sem ven, vse to, kar je prej Katja govorila, ja. Kar mi bi mogli mlade. Doma imamo 14-letnico, ki je foter pač neki mastaplan, ampak vidiš iskre v očeh, piflar, štirke, petke, jaz jo častim oziroma spodbujam, nej dvojke, trojke, kakšne prinese dam, nej gre ven, nej se ga napije, ne vem, sam nej zaupa vase, ne vem, take stvari. To, kar je mene poslal po svetu, pa kar je prej nekdo govoril, ti vsem širi obzorja. Miha, še sklepno misel, da ne bova zašla. Ja. Super debata, ampak žal moramo končati. Ok. Imamo radi modrost? Katja? Nekje sem enkrat prebral, kaj je filozofija. Je ljubezen do modrosti. A lahko modrost malo prepišemo tudi, tako, kaj je takrat Bennett teli Amy Winehouse rekel, če življenje živiš dolgo, te življenje nauči življenje. A je preveč? Miha, hvala, živjo. Katja. Ja, sej, lepo razmišljanje, ampak TikTok, TikTok, ne. TikTok, TikTok. Točno tako, spoštovane in cenjeni. Toplovod je v tem trenutku sklenjen, naribarili smo, kar pač smo. Kati Stojnič se iskreno zahvaljujem za super pomoč in izvedbo v imenu neke generacije, ki je meni že mal tuja. Ja, hvala tebi, hvala, ker razmišljaš o našo smer. Z veseljem. Ajde, ekipa, čao. A ja, z nami je bil še tehnik, gospod Grega. Sem ga pozabil omeniti v vodu, se oproščam, opravičujem. Ajde, živjo. Čau.